Ko začnemo vrtnariti z vzgojo lastnih sadik, naletimo na neskončno ponudbo raznih sadilnih platojev in lončkov, pa mogoče niti ne vemo, kako jih točno uporabljati. Tudi midva smo bila zmedena na začetku. Veliko smo jih dobila s sadikami skupaj, nekaj smo jih kupila, pa bomo danes delila, kakšne so razlike med njimi in kako se jih uporablja. In čisto v osnovi se sadilne platoje razdeli glede na velikost teh prostorčkov oziroma sadilnih celic, ki pa so natančno zračunane za posamezno rastlino posebej, da se točno ve, koliko časa so v teh prostorčkih in koliko hranil potrebujejo. Profesionalni gojitelji sadik imajo to zračunan v nulo, torej do dneva in milimetra natančno. Razlika pri posameznih sadilnih platojih in lončkih je v materialih tudi, v bistvu so iz plastike, reciklirane plastike, stiroporja ali pa tudi naravnih vlaken. Kalilnik sicer ni sadilni plato, ker gre za posodo z enotno prostornino, vendar je prvi sadilni pripomoček pri najini tehniki vzgoje sadik. V njem kalimo gosto posejana semena rastlin, ki jih kasneje pikiramo. Primeren pa je tudi za vzgojo mikrozelenja. Čebulnik je plato z najmanjšimi celicami in posledično z največjim številom. Namenjen je vzgoji sadik pora in čebule iz semena, ki jo direktno sejemo v celice. V tem platoju ostanejo do presaditve na prosto. Solatnik je plato z malo večjimi celicami, namenjen je za vzgojo solate, blitve, rdeče pese, začimbnic in vseh ostalih naštetih rastlin. Kapusnik je plato z naslednjo velikostjo sadilnih celic za vzgojo vseh kapusnic, zelene in sadik sladkega krompirja. Plodovnik je plato z največjimi celicami in sem nekako spadajo tudi sadilni lončki. Namenjeni so za zelenjavo, ki tvori plodove in potrebuje največ hranil. Podstavki brez lukenj za vzgojo sadik niso nujni, so pa praktični pri vzgoji v hiši ali stanovanju. Z njimi ulovimo višek vode pri zalivanju ter ohranjamo čistočo. Omogočajo pa tudi lažje premikanje večjega števila platojev in lončkov. Sadilne lončke lahko tudi recikliramo iz embalaže, ki ostane pri kuhanju. So to kakšne posodice od skute ali pa od šampinjonov, jogurtovi lončki, banice od sladoleda. Ja, treba samo paziti, da se v bistvu naredi drenažna luknja, da voda lahko odteka, pa da niso ravno prozorni, da se potem noter ne začne rasti mah v substratu. Evo, takole pa probamo nekako držati red s materialom. Zelo lepo se sadilni platoji in lončki zložijo en v drugega in tako jih imamo lahko na voljo za več let, da se ne meče plastika, ker po prvi uporabi stran. In zelo tesno v povezavi s sadilnimi platoji je seveda tudi substrat, katerim trem jaz najbolj zaupam, pa naslednjič. Sledite, delite in komentirajte in pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.